Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Postaja mejne milice v Ratečah je bila dolga leta pristojna za nadzor prehajanja preko državne meje. Konec 80-ih let prejšnjega stoletja so se njene javno-varnostne naloge močno razširile. Ni bilo lahko. Psihično je bilo zelo naporno. Veste, tukaj so se izvajale provokacije. Moramo vedeti, da so tri karavle in da je bila zelo močna prisotnost oficirjev kontraobveščevalne službe Jugoslovanske ljudske armade, ki so kar hodili na obiske, kar prišli v enoto in izvajali verbalne provokacije. Jugoslovanska ljudska armada je dobro leto pred vojno za Slovenijo ukazala odvzem vsega orožja, ki se hrani v skladiščih teritorialne obrambe in milice. Temu so se številni domoljubi uprli in v stanovanjski hiši Gorazda in Milade Koblar v Ratečah uredili tajno skladišče orožja. Tisti del orožja, ki smo ga imeli pri sebi oziroma kot osebno orožje, smo ohranili na postajah mejne milice v tem primeru. Drug del orožja smo pa shranili v ta tajna skladišča. No in Koblar Gorazd je bil takrat miličnik na postaji mejne milice Rateče. No in z njim smo v dogovoru dosegli ta dogovor, tudi z njegovo družino seveda, da se to orožje hrani v njegovi stanovanjski hiši tukaj v Ratečah. No in tukaj smo potem prinesli to orožje, ki je bilo spravljeno ves čas, dokler je bilo seveda to potrebno. Postaja mejne milice v Ratečah je v prelomnih dneh vojne za Slovenijo štela le nekaj čez 20 miličnikov. Tukaj so bile vzporedno vodene aktivnosti. Iz naše strani je precej sodeloval komandir enote Andrej Žemva, ki je bil starejši izkušen pogajalec in nekako so celotno stanje pripeljali v to fazo, da ni prišlo do uporabe strelnega orožja, kajti če bi, potem bi se to veriga nekako raztegnila in bi bilo hudo. Skrivanje velikih količin orožja v Koblarjevi hiši je bilo izjemno pogumno dejanje. V času 10-dnevne vojne je namreč prav orožje, skrito po tajnih skladiščih, pripadnikom teritorialne obrambe in milice omogočilo lažjo obrambo domovine pred jugoslovansko vojsko. Predstavniki Policijskega veteranskega društva Sever Gorenjska in občine Kranjska Gora so danes v spomin na tajno skladišče pri Koblarjevih odkrili spominsko ploščo. In moram reči, da je prav, da se kljub temu, da je tok časa potekli, da se spominjamo teh stvari na tak način in da se posebej zahvalimo družini Koblar, ki je takrat v tem trenutku, ki ni bil nastaven, vedeti treba, da so tisti, ki so vstopili v vojno, sami sebe dali na razpolago, bom rekel, v tem primeru je pa recimo Koblar Gorazd kot miličnik dal na razpolago celo družino. To je bilo kar pogumno dejanje takrat, res. Tako da res hvala še enkrat družini Koblar, da smo za to uspeli narediti.